Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki pogled v raznovrstni svet virusov. Ženske na poti v iskanju boljšega življenja. Kostarika, oaza biotske raznovrstnosti. V drobovju Kaninskega pogorja. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.